Ja, ta naslov nam zelo dosti pomeni, ker smo ga vrnili v Beltince po dolgem času. Bili smo že lačni tega naslova in mislim, da smo ga danes tudi zasluženo osvojili, kajti bili smo boljši v vseh prvinah nogometne igre oziroma futsa. Kaj lahko porečete ob zaključku te zimske lige? Ja, da je za nas vsekakor zelo uspešna, ne samo za članski ekipo, že nekaj Pomurja, Beltinci, ampak je uspešna tudi za selekcije U12, U15 in pa tudi po eni strani za kadetinje, ki so pač še mlade in njihov čas bo še prišel.